En največjih izzivov vrtnarjenja v našem klimatskem pasu je zimska vzgoja zelenjave in zato je bil tudi pri nama to eden izmed glavnih razlogov, da smo ta rastlinjak postavili. Zdaj, prvo leto gremo v zimsko sezono z rastlinjakom. Veliko pričakujemo od te prve zimske sezone. Pa ne bi rada bila preveč pametna, ampak bi vseeno tako par nekih osnovnih stvari, ki smo jih midva si zastavila za letos, predstavila v tem videu, da imate tudi vi v svojem rastlinjaku čim več zelenjave po zimi. Poleti je v rastlinjaku kraljeval paradajz, zdaj pa v bistvu grede že prevzemajo rastline, ki smo jih pod paradajz sadila v začetku avgusta. Tukaj noter raste zdaj že gomoljna zelena, brokoli, glavnati ohrovt, por, koromač, peteršilj, radiči, endivja, rukola, potem solate, cvetača, nadzemna kolerabica. In to so v bistvu vse rastline, s katerimi v bistvu želiva priti preko jeseni in pa tudi čez zimo. Je pa tako, da imamo še nekje do konec septembra čas, da še sejemo noter, recimo lahko motovilec, tudi solato še, špinačo obvezno, mogoče celo korenček. Še pa v oktobru, da presajamo še tiste zadnje sadike. Ker proti koncu oktobra, koliko rasti bo rastline naredile, bo to. Dnevi bodo žal že prekratki, da bi neka bujna rast takrat da bi rastline še bujno rastle takrat. Tako da dosti rastlin se bo potem z novembrom že kar cele pobralo, nekatere, kot so pa kakšne solate, pa se bo sproti pomalem pobirali in bodo one tekom zime počasi skozi dodajale nekaj listne mase. Noter bi lahko sadila še več zelenjave, recimo kitajsko zelje, kakšno klejetonijo ali pa tudi azijsko zelenje, ampak midva sva si za letos zbrala te sadike, da dobiva neko prvo izkušnjo, prvo prakso, pa potem naprej v bistvu bova prilagajala in ziher še kaj spremenila za saditve. Ja. Je pa treba na tej točki tudi dodati to, ker vas je dosti videlo tisti video o nezalivanju paradižnika v rastlinjaku, da takoj v začetku avgusta, ko so te prve sadike šle noter, je bilo treba tla seveda zaliti, ker so bila kar dovolj suha in vse nove sadike, nove rastline so potrebovale vlago, še posebej v vročem avgustovskem mesecu. In tudi zdaj se v bistvu redno zaliva noter vse rastline. Poleti sta bili stranici rastlinjaka večino časa visoko odprti, da je bilo maksimalno prezračevanje, zdaj pa treba to toploto noter zadrževati začeti, tako da gremo mi kar danes tole zapreti. Folio treba zdaj fajn napeti, ko malo dol potegnemo. Ja, je pa najboljše, da jaz držim, bom jaz napela, ti pa da je žico not. Ok. Še je moj kolega rekel, ne? Kaj? Da je folija na rastlinjaku isto kot koža na ženski. Lepa je, ko je napeta. Taka poceni fora, ne? Ja. A imaš mini žice za kožo? Tudi? To pa nimamo vrtnarji, to imajo pa drugi majstri. Eto, rastlinjak je zaprt iz obeh strani. Vhodni del bo pa ostal še premičen, oziroma ga bomo lahko midva zapirala, odpirala zelo na hiter, zato da bova midva imela dostop noter pa za zračenje. Ja, zračala bomo pa tako, ko bo kak res sončen dan po zimi, čez dan seveda, da se odpre. Pa verjetno bo tudi kakšna špranja ali pa luknja ostala čisto, da je pa reden dotok kisika na voljo. Ogrevala rastlinjaka, po zimi pa ne bova, torej to bo nek tak tipičen primer neogrevanega rastlinjaka in vzgoje zimske zelenjave v njem. Ko smo že dosti zelenjave prejšnje zime gojila zunaj od motovilca pa vse do brstičnega ohrovta, smo opazili, da je zelo manj bolezni in pa tudi škodljivcev. Tako da zimska vzgoja zelenjave lahko zelo veliko nam da, zelo veliko ti vrne, no, in ni nekih takih izzivov, mogoče kot je po poleti s kakšnimi boleznimi pa škodljivci. Ja, tako da če povzamem, rastlinjaki res ne smejo ostati prazni, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju tudi po zimi.
Pa je rekel moj kolega, da napeta folija je tako kot... Koža na ženski. To me ne spovedno. Ne vem. Koža na ženski.